V tem videu bomo obravnavali odziv prikazanega enosnega elementa, se pravi prikazane palce. Določiti hočemo funkcijo pomika u od x, izračunati pomik končne točke palce, se pravi v končni, in pa določiti funkcijo notranje osne sile na od x. Ko se lotimo, prva zadeva, se pravi postavimo si koordinatni sistem. Ko si ga postavimo, niti ni pomembno, mogoče bo najlažje tule, da si ga kar od tule gor. X je koordinata, ki kaže vzdolž tele palce. Pa preden gremo zdaj naprej obravnavati tole, si mogoče pogledamo, kaj iščemo, oziroma kakšna bo rešitev za u od x. Zrišimo to kot tole zraven. Takole, se pravi, tole bo u od x. Vzdolž palce, se pravi x. Odziv palce bo nekaj taga. Seveda tega naprej ne vemo, ampak zdaj smo kar skicirali, da si bomo lažje predstavljali. A kaj ta krivulja predstavlja? Se pravi, v tele točki bo vrednost pomika enaka nič. V tele točki se bo recimo palca za tole vrednost premaknila v smeri koordinatne osi. Ker je pomik pozitiven, pomeni, da se bo ta točka pomaknila dol v smeri x-a. Se pravi, nas tudi tole zanima v končni, ker recimo na grafu tale vrednost. U pri L je v končni. Se pravi, tale končna točka se bo za tokle pomaknila dol. Prvi korak, postavimo si koordinatni sistem. Drugič, gremo zapisati enačbe tega robnega problema. Se pravi, diferencialna enačba problema ima obliko d po dx EA, se pravi, elastični modul krat press palce, odvod funkcije pomika minus alfa delta t je enako minus n, porazdeljena osna bremenitev. V splošnem so vse tele seveda lahko tudi funkcije x-a. Za naš primer e pa a sta konstanti, pravi, boste šli ven iz odvoda, delta t ni, se pravi, palca ni temperaturno obremenjena, pa sledi, če e pa a prestavimo ven, takole, odvod zdaj pade na funkcijo pomika, pa dobimo u dve črtice od x, je enako minus n nič. Glede porazdeljene obremenitve, predznak porazdeljene obremenitve se nanaša glede na izbiro koordinatnega sistema. Če n od x kaže v smeri x-a, tako je p nam, je n od x pozitiven. Se pravi, p nam je n enako plus n nič. In zato tole dobimo n nič minus pa ostane, ker je že v diferencialni enačbi. Se pravi, diferencialna enačba problema. Iz tele enačbe ven hočemo določiti funkcijo u od x. Primarna spremenljivka, ko jo tu iščemo, je funkcija pomika. Gremo naprej na robne pogoje. Pri robnih pogojih je sledeča logika. Robni pogoji se vedno nanašajo na primarne ali pa sekundarne spremenljivke. Primarna spremenljivka problema je funkcija pomika, oziroma je pomik. Sekundarna spremenljivka problema je pa notranja osna sila. Zveza med primarno pa sekundarno spremenljivko, ki vedno velja, je n od x je e krat a v črtico od x minus alfa delta t. Tale izraz se skriva tudi v diferencialni enačbi, tule noter. Tole je ravno n od x. Še enkrat, zakaj je pomembno, katere so primarne pa sekundarne spremenljivke? So, ker robni pogoji se nanašajo ali na primarne ali na sekundarne spremenljivke. Rabimo dva robna pogoja. Logika je taka, da na vsakem robu palce poznamo ali pomik ali pa notranjo osno silo. Za vsak rob se vprašamo, ali poznaš pomik ali poznaš notranjo osno silo. Enega izmed teh moraš poznati. In v tem robu vidimo, da je pomik pri nič enak nič. Na spodnji točki spet se lahko vprašaš, ali poznam pomik ali poznam notranjo osno silo. Zdaj, v tej točki pomika ne poznamo, kar pomeni, da moramo poznati notranjo osno silo. Drug roben pogoj se nanaša na notranjo osno silo. Pri x je L. To ravno določiti, koliko je. Da določimo n od L, kaj naredimo, palco na čisto spodnji točki režemo. Čisto spodnji del palce odrežemo ven. Takole.
Se pravi, tole predstavlja čist spodnji del te palce. Velikost tega je praktično enaka nič. To je čist tale spodnja točka palce. Na spodnjem koncu prerišemo sila F. Tu, ko smo pa rezali, se bo pojavila notranja osna sila. Tako, N pri L. Pri L, ker smo praktično v spodnji točki. Vpliv porazdeljene obremenitve, se pravi, načeloma je še tole tle, ampak N0 krat dx je praktično enako nič, tako da tole osno silo niti ne rabimo upoštevati. Kako zdaj s tolom določimo na od L? To želimo določiti, pa zapišemo ravnotežje za izrezan del. Prav vsota za oksil. Za izrezan del enaka nič, pa dobimo F minus N pri L je nič, tako da se da je N pri L enako F. In to je drug roben pogoj. Da bomo lahko ta pogoj upoštevali v diferencialni enačbi, ker je spremenljivka U, moramo zdaj tule ta del zamenjati še za tole zvezo, ki smo jo prej zapisali. Prav tole vam sledi. E, A, U črtica pri L je enako F. Tale del smo zdaj zapisali takole. In to je pa zdaj drug roben pogoj. Prvi robni pogoj, drug robni pogoj. Te enačbe bomo zdaj rešili na dva načina. Prvič, tako da bomo reševali diferencialno enačbo. Se pravi, diferencialna enačba, ki smo jo tam gor zapisali, je E, A, drugi odvod pomika je enako minus na nič. In pa robna pogoja sta U pri nič, enak nič. In pa drug roben pogoj je A, U črtica pri L enak F. Tole bomo uporabili funkcijo v matematiki dSolve. In rezultat tega bo funkcija pomika U od x. Ko bomo to imeli podano, bomo z tega izračunali še notranjo osno silo na od x. Prav preko zveze, ki smo tole zapisali. Na od x je E, A, U črtica od x. To bomo najprej naredili. Drug način reševanja pa je, da že diferencialno enačbo sami integriramo in v bistvu štartamo z nastavkom za rešitev. Se pravi, drugič bomo vzeli diferencialno enačbo, pa kar malo preobrnemo, v dve črtici od x je minus n0 za EA. Je dvakrat integriramo. Tako. Pa sledi u od x bo minus n0 za EA x kvadrat polovic plus c0 krat x plus c1. Tako, nastavek za rešitev. Smo dobili dve integracijski konstanti, upoštevamo še robna pogoja. Pa smo jih napisali u pri nič je nič, pa EA u črtica pri L je enako F. Tako. Tole bomo pa uporabili funkcijo solve. Rešimo ta sistem enačb. Ko bomo to naredili, bo rezultat tega, da bomo določili konstanti c0 pa c1. S tem bomo imeli definirano funkcijo u od x. Ko bomo pa to imeli podano, bomo pa spet iz tole ven določili notranjo osno silo n od x preko že napisane zveze.